Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Okay, hvala. Hvala tudi vam, da ste prišli. Ni vas sicer lih veliko, ampak nekaj uspela je. Zdaj, tako kot je Sašo rekel, jaz bom pravzaprav govoril o tem, kaj kapitalizem pomeni pri Marksu. Kako njegova teorija vrednosti, njegova kritika politične ekonomije, kako ga obvešča pač o tem, kaj kapitalizem kot produkcijski način je, kaj je tista diferencija specifika kapitalizma, ki ga ločuje pač od vseh ostalih produkcijskih načinov, in na podlagi tega, kaj bi pomenila neka absolutna negacija kapitalizma, torej kaj bi pomenila postkapitalistična družba oziroma postkapitalističen produkcijski način, ki bi očitno bil radikalno, inverzno drugačen od tega produkcijskega načina. Zdaj, preden začnem z jedrom svega predavanja, bi mogoče sam par minut posvetil demistifikaciji teh potencialnih zmed pa zmot pa tako naprej, do katerih prihaja pri uporabi marksističnega oziroma marksovskega žargona, torej pri uporabi njegovih osnovnih kategorij, kot so uporabna vrednost, vrednost, blago, abstraktno delo pa konkretno delo. Sej verjamem, da veliki večini že poznate to, sam na hiter bi rad vam predstavil, kako bom jaz to uporabil za voljo notranje konsistentnosti predavanja, sem to, da bomo vedeli, o čem govorimo, ker v marksističnih krogih te stvari niso enotne. Zdaj, uporabna vrednost, ne, po Marksu je ta najbolj transparentna, najbolj enostavna kategorija politične ekonomije oziroma kritike politične ekonomije, je preprosto neka transhistorična naravna nujnost, ki obstaja v kapitalizmu, je obstajala v prejšnjih produkcijskih načinih in bo obstajala vedno tudi v socializmu, je bogatstvo v tem materialno-tehničnem smislu, pač to oprijemljivo v narekovajih bogatstvo v vsej svoji konkretnosti, bolj natančno pomeni pač dobrine, s katerimi ljudje zadovoljujejo svoje potrebe, ne glede na to, a te dobrine naredi človeško delo, a jih naredijo stroji, a jih naredi narava, pač vse te stvari so vir uporabnih vrednosti, ne? Ni delo vir uporabnih vrednosti, ni delo vir bogatstva v tem smislu. No pa z uporabno vrednostjo Marks tudi velikrat misel koristnost ali pa uporabnost, to, kar zmotno potem, na primer, avstrijski ekonomisti mislijo pri njihovi teoriji vrednosti, ki ni teorija vrednosti, ampak je teorija uporabne vrednosti. No in zdaj, nasprotje uporabne vrednosti je pa pri Marksu vrednost. Torej, vrednost je tista kategorija kritike politične ekonomije, ki skupaj z uporabno vrednostjo, s tem svojim nasprotjem, o katerem sem nikar govoril, predstavlja enotnost 2 nasprotij, torej blago. Vrednost, če smo rekli, da je uporabna vrednost neka naravna kategorija, da je bogatstvo v materialno-tehničnem smislu, je vrednost bogatstvo v družbenem smislu, v družbeno-specifičnem smislu. Je torej historično-specifična forma bogatstva, velja samo v kapitalizmu, in je, to je zdaj tist mogoče bolj pomemben del, je materializiran, torej objektiviziran, ali pa Rubin temu reče kristaliziran, torej v stvar spremenjeni produkcijski odnos. Zdaj, verjamem, da to ne pove jih veliko tistim, ki se še niso toliko soočali konkretno z Marksom. Jaz sem to samo povedal zato, da bom imel definicijo, pa bom potem v jedru svojega predavanja na posreden način razložil, kaj to sploh pomeni. Torej, kaj pomeni, da je vrednost materializiran produkcijski odnos, oziroma natančneje, da je določena količina abstraktnega dela. Če moramo najprej vedeti, kaj abstraktno delo je. Bolj pomembno je to, no, da vrednost ni inherentna lastnost stvari. Torej, stvari v kapitalizmu, ukolikor so produkt človeškega dela, pa ukolikor so namenjene blagovni menjavi, torej ukolikor jih medijera trg,
privzamejo to lastnost, so vrednosti, poleg tega, da so uporabne vrednosti, torej privzamejo neko družbeno formo, neko družbeno moč, družbeno funkcijo. In očitno je, da stvari, pač mrtvi objekti, ali pa tudi storitve, seveda, da to ne morejo, da ne morejo imeti same po sebi družbene moči, ne morejo imeti same po sebi družbene funkcije, če so pa mrtve stvari, torej nekaj nedružbenega. Tako da še tok, no, pač to ni neka inherentna lastnost stvari, kljub temu, da se v kapitalizmu tako kaže. Zdaj, preden grem na to ta drugo distinkcijo med konkretnim in abstraktnim delom in potem končno začnem zares s predavanjem, bi samo za ponazoritev en Marksov citat prebral relativno kratek, kjer govori o kapitalu in s tem bi rad pojasnil mogoče malo bolj, kako je njegovo obravnavanje tega, te družbene forme bogatstva v kapitalizmu tako drugačno od ali Ricardovega, ali od Smithovega, ali od obravnavanja današnjih vulgarnih ekonomistov, pa vulgarnih ekonomistov v Marksovem času. Zdaj, tle bo on sicer govoril o kapitalu, ne o vrednosti, ampak kapital je samo podkategorija vrednosti. Je spet neka družbena forma, ki izhaja iz vrednosti. Je podvrednost na nek način. Tako da, če nadomestite tukaj besedo kapital z vrednostjo, ni take razlike. Tako pravi Marx v prvem zvezku kapitala. Kapital ni stvar, ampak je določen družben-produkcijski odnos. Ta odnos se kaže v neki stvari in daje tej stvari specifičen družbeni značaj. Kapital ni vsota materialnih in produciranih produkcijskih sredstev, kapital so v kapital spremenjena produkcijska sredstva, ki pa kot produkcijska sredstva niso kapital, ravno tako, kakor ni denar, zlato ali srebro kot tako. Tukaj pa se da videti, zakaj sem prej povedal to, kar sem. No, ampak, če nasproti tej definiciji Marksovi, oziroma te ugotovitvi, to ni niti njegova definicija, postavim to bolj common sense, s katero se je že on mogel boriti, ko je proučeval politične ekonomiste svojega časa, pa s katero se moramo mi danes, ko govorijo ekonomisti in ideologi družbe znanja o tem, da ideje ustvarjajo, da so ideje kapital, da ustvarjajo, torej vrednost, bom prebral še veliko bolj kratko in upreproščeno definicijo Bembavarka kot enega tazga paradigmatskega predstavnika vulgarne ekonomije. Po njem je kapital, torej kapital kot tak termin, s katerim označujemo vsoto produktov, ki nam lahko služijo kot sredstvo za prilaščanje blaga. Torej, on ne pove ničesar. To, oziroma pove enako, kot je že stoletja nazaj Robert Torrens dejal, ko ga je Marx, mislim pa se tudi ostali politični ekonomisti, ko se mu je Marx posmehoval, ko je govoril o tem, da je pač, ko je prvi človek prijel za palico in jo uporabil kot orodje, torej, da si je sklatil z drevesa sadeže, je to bil kapital, ne, ampak pač to je, Če je to res, ne rabimo te distinkcije. Če je kapital orodje ali pa stroj, pol ne vem, zakaj govorimo o kapitalu, pol imamo pač orodje ali pa stroj. Zato se mi zdi ta Marksova distinkcija, da je neki kapital, da je stroj lahko kapital ali pa tudi ni, veliko bolj smotrna. No, ok, zdaj še ta zadnja terminološka razjasnitev. Če smo imeli uporabno vrednost pa vrednost na začetku, imamo tudi v kapitalizmu in spet samo v kapitalizmu, človeško delo, ki je obenem konkretno in abstraktno za Marksa. Zdaj, da je delo konkretno, spet tako po analogiji z uporabno vrednostjo, ker konkretno delo ustvarja uporabne vrednosti, pomeni samo, da je človeško delo v materialno-tehničnem smislu, torej v tem oprijemljivem, ahistoričnem, transhistoričnem smislu, vedno bo obstajalo, vedno je obstajalo in je zato tudi kvalitativno heterogeno. Torej, imamo celo množico konkretnih del oziroma tipov konkretnih del, ne vem, lepljenje, barvanje, grajenje, pač res na milijone različnih konkretnih del in očitno ta dela niso med seboj, se ne razlikujejo samo na kvantitativen način, ampak tudi na kvalitativen način. Mislim, ne moramo primerjati lepljenja z barvanjem, ne, gre za dve stvari, ki sta pač nekomenzurabilni. No in zdaj, poleg tega v kapitalizmu obstaja tudi abstraktno delo, oziroma konkretno delo, ukolikor se produkti konkretnega dela izmenjujejo na trgu, jih producirajo producenti zato, da bi jih menjali na trgu, je to konkretno delo tudi abstraktno. Zdaj, abstraktno delo je, po analogiji z vrednostjo, človeško delo v historično-specifičnem, kapitalističnem smislu. Je specifična forma dela,
ki jo prevzame torej družbeno delo v kapitalizmu in je za razliko od konkretnega dela in enako kot vrednost kvalitativno homogena družbena substanca. Torej je, se razlikuje abstraktno delo lahko mermo, ne, magnitudinalno se razlikuje, ampak je kvalitativno homogeno. Samo eno abstraktno delo obstaja, samo kvantitete se razlikujejo. No in če smo rekli, da konkretno delo ustvarja uporabne vrednosti, abstraktno delo v kapitalizmu ustvarja vrednosti, torej bogatstvo v tem abstraktnem smislu, družbenem smislu. Ok, no blago, valjda ni dobrina, ampak je, dobrina je uporabna vrednost, blago je pa enotnost teh dveh nasproti, teh dveh antagonističnih sil, torej produkta konkretnega in abstraktnega dela, uporabne vrednosti in vrednosti. Zdaj vem, da verjetno nekaterim ni to dost pomagalo pa razumevanju abstraktnega pa konkretnega dela, ampak bomo to v nadaljevanju razčistili, samo tako, da se razumemo pač, kako jaz razumem Marksa in mogoče in robe, bomo na koncu kaj polemizirali. Zdaj, ta veliko bolj zanimiva, to veliko bolj zanimivo vprašanje ni to, kaj je abstraktno delo, pa kaj je konkretno delo, ali pa kako je to Marks definiral, ampak je vprašanje, zakaj sploh vrednost obstaja? Zakaj to, zakaj je samo v kapitalizmu obstaja? Zakaj v kapitalizmu produkti človeškega dela, abstraktnega dela, privzamejo formo vrednosti? Zakaj so Marks temu pravi čutno, nadčutna reč? Zakaj so reč, torej stvar, mrtva stvar, ki ima pa tudi neko metafizično lastnost, da je družbena, da ima družbeno funkcijo, da, kot Marks v Grundrisse pravi, da človek v kapitalizmu nosi svojo vez z družbo in svojo družbeno moč, svojo družbeno funkcijo v svojem žepu. Zakaj ni človek kot družbeno bitje v kapitalizmu res to družbeno bitje, ne glede na stvari, ki jih poseduje, ampak so stvari tiste, ki ga naredijo za družbeno bitje. Zdaj, preden naslovim to direktno, bi se še v eno digresijo spustil, ampak je zelo relevantna za to diskusijo, mislim, je neposredno relevantna za to diskusijo, in to je, da zdaj, v vsakem produkcijskem načinu more biti družbeno delo razdeljeno v določenih proporcijih. Pač, da se družba ne bi mogla reproducirati. Moramo se odločiti, kdo bo produciral kaj, v kakšni količini, na kakšen način in tako naprej. Ne moramo vseh stvari producirati, ali pa vsi samo ene. Ne samo to, v vsakem produkcijskem načinu, torej v kapitalizmu, socializmu, kakršnokoli drugem produkcijskem načinu, mora biti tudi sama struktura družbene produkcije nekako sistematizirana. Mora se torej določiti, nek plan mora obstajati, ali neposredno plan, ali pa na nek posreden način, kot to obstaja v kapitalizmu, o tem bom še govoril. V vsakem primeru te zadeve morajo biti narejene, družbeno delo mora biti v določenih proporcijah razporejeno. Zdaj, kaj je tisto, kar sem na začetku napovedal, da se bomo spraševali, kaj je tisto, kar kapitalizem ločuje od vseh ostalih produkcijskih načinov, ali predkapitalističnih, ali razrednih, ali nerazrednih, pač vseh, kaj ga ločuje od vseh produkcijskih načinov. Prvič, v kapitalizmu so neposredni producenti ločeni od svojih produkcijskih pogojev. To je Marks opisal z prvotno akumulacijo, kako je potekala ta dvojna osvoboditev delavcev. In to je zelo pomembno. V feudalizmu, ne glede na to, koliko so bili neposredni producenti vpeti v neke čisto osebne odnose dominacije, ne, koliko so jim vladali kralji pa feudalci pa tako naprej, niso bili ločeni od svojih produkcijskih pogojev. Torej so lahko reproducirali sami sebe, ne da bi mogli iti na trg pa prodajali svojo delovno silo, ampak so lahko sami sebe producirali. Na nek način, mislim, obstajala tudi skupna zemljišča so obstajala, torej ribniki, travniki, jezera, gozdovi in tako naprej. Že z prostim dostopom na ta področja so se lahko ljudje reproducirali, ampak hkrati so pa celo imeli še zemljišča efektivno v njihovi lasti, kljub temu, da so mogli rento plačevati tem feudalcem, vsem je bila efektivno gledana, mislim, če gledate čist brati zgodovinske dokumente, je bilo to, kakor da je njihova ta zemljišča, te kmetije, kakor da je to njihova lastnina. To je prva stvar, kar kapitalizem ločuje od vseh ostalih produkcijskih načinov. Druga je pa ta, in ta je že implicitno, embrionalno prisotna v tej prvi, da ni zavestnega in a priornega plana družbene produkcije, delitve družbenega dela in tako naprej. Torej, ne usedejo se subjekti skupaj,
Torej, dva podscenarija obstajata. V vseh ostalih produkcijskih načinih je zavesten in a priori plan, tudi če je, torej, če ne temelji na participaciji, če ni demokratičen in tako naprej, tudi če je par subjektov, ki se v imenu vseh ostalih subjektov odloči, kako bo družbena produkcija strukturirana, je plan. Ne? Tudi če imamo faraona, ki se odloči, kako mu bojo pa v kakšnem merilu pa tako naprej sužnji naredili piramide pa druge stvari, so subjekti tisti, ki razpolagajo s produkcijo. So subjekti tisti, ki odločajo, kako bojo stvari proizvedene. Lahko prisilno, ne, kot v nekapitalističnih razrednih družbah, ali pa demokratično, kooperativno, participativno, kot v postkapitalističnih nerazrednih družbah. Ok, zdaj, ti dve predpostavki kapitalizma imata radikalne implikacije za neke druge stvari, ki se mi zdi, da bi lahko nam pomagale razumeti, kaj socializem je, pa kaj socializem ni. Prvič, zaradi tega, kar sem zdaj povedal, v kapitalizmu postanejo produkcijski odnosi, torej odnosi namenjeni produkciji med ljudmi, postanejo lastnosti določenih stvari. To sem že na začetku anticipiral, ko sem govoril o vrednosti. Torej, v določen, ker ni plana, ne, pa ker so neposredni producenti razlaščeni, lahko v določen produkcijski odnos vstopijo neposredni producenti samo prek stvari, oziroma skozi stvari, ki imajo neko družbeno formo, skozi vrednosti, skozi blaga. Torej, samo če si lastijo na podlagi lastnine določene družbene stvari, lahko torej, posamezniki sami sebe reproducirajo, vzpostavljajo produkcijsko vez s svojo družbo. In druga stvar je pa ta, da privatni producenti proizvajajo za družbo, kar pa tudi kapitalistična produkcija je še vedno družbena produkcija, še vedno družba obstaja, kljub temu, da je zdaj dobesedno to družba atomov, recipročno avtonomnih, med seboj izoliranih producentov, ki se lahko povezujejo samo na podlagi stvari, ki si jih lastijo, je to še vedno družbena produkcija. In zdaj tukaj obstaja eno temeljno protislovje. Če imamo privatno, individualizirano produkcijo, torej vsak neposreden producent proizvaja v svoji izoliranosti od vseh ostalih producentov, pa hkrati družbeno povpraševanje, družbeno konsumpcijo, ne, torej produkti dela, privatnega, individualnega dela, so še vedno namenjeni družbi, torej so namenjeni tržni menjavi, imamo kontradikcijo med to privatno, individualizirano produkcijo in na drugi strani družbeno konsumpcijo oziroma družbenim povpraševanjem. In to ima spet vrsta implikacij, med katerimi je ena izmed najbolj pomembnih ta, da, o njej sem že na nek način govoril, da v kapitalizmu samo trg lahko alocera, koordinira in tako naprej, lahko razpolaga z družbenim delom. Noben subjekt o tem ne odloča, vsaj ne neposredno. No in samo trg je tisti, ki povezuje atomizirane ljudi med seboj, te novo nastale atome družbene. To pomeni, ne, da pravzaprav subjekti ne planirajo, planira pa blagovna menjava. Subjekti na posreden način planirajo prek blagovne menjave. Bom se k temu še vrnil, pa bom še razjasnil, če ni bilo dovolj jasen. Zdaj me bolj zanima to, in tle je zdaj res jedro tega predavanja, da samo v kapitalizmu privatno delo teh neposrednih producentov postane družbeno, torej šteje kot del družbenega agregata, samo na tak način privatno delo postane družbeno, da se produkti teh privatnih del menjajo, torej, da vstopijo v blagovno tržno menjavo. In spet ima to vrsto implikacij. Glavna, ki nekako tudi nas obvešča o tem, kako bo s privatnim pa družbenim delom v socializmu, je ta, da trg nagrajuje in kaznuje neposredne producente, ne glede na njihov dejanski delovni prispevek, to, koliko so oni privatnega dela dejansko potrošili, ne, rečemo, nekdo je 10 ur privatnega dela v svojem produkcijskem procesu potrošil, zdaj, to ni važno. V kapitalizmu ni važno, koliko časa si ti na nek način zares delu, zaradi tega, ker ni bilo to trajanje, ta količina privatnega dela ni bila naprej določena in ni bila skupaj spravljena z družbenimi potrebami, si ti na nek način naslepo proizvajal. Ne veš,
a bo družba dejansko potrebovala tok, kakor si ti proizvedel, torej ali tok produktov, ali tok tvojega privatnega dela, to zveš vedno šele post festum, ne. Potem, ko se produkcijski proces že zaključi, ko si ti upravil svoje delo, moraš iti na trg, moraš prodajati produkte svojega dela in tam se zgodi ta realna abstrakcija, ta realen družbeni proces abstraktnega dela. Torej, tam, ko se blaga menjajo, se vidi, pride do procesa družbene validacije. Torej, zdaj je privatni producent na preizkušnji, a bo njegovih 10 ur privatnega dela tudi štelo kot 10 ur družbenega dela, a bo pripoznan ga strani družbe kot 10 ur družbenega dela in ustrezno nagrajen ga s plačo ali pa mezdo, ali ne bo. Zdaj, če je on delil 10 ur in je bil podpovprečno produktiven, torej je še vedno se je še vedno žrtvoval to, kakor nekdo drug, ki je produciral 10 ur, če je z enako intenziteto delu pa z enako zahtevnostjo pa tako naprej, ampak je ta drugi producent, ki je tudi 10 ur delu, imel to srečo, da ima bolj razvite stroje in je dvakrat večji output v teh 10 urah proizvedel, bo ta prvi producent, ukolikor je bil manj produktiven, kot je povprečna produktivnost v kapitalizmu, ki jo vzpostavlja trg vsakič, ne, bo njegovo privatno delo štelo manj, torej njegovo privatno delo, teh 10 ur, bo štelo kot družbeno delo manj kot 10 ur, recimo samo 5 ur. Ne glede na to, da je on zares 10 ur proizvajal. In obratno, če je ta drugi producent, ki je nadpovprečno produktiven, proizvajal tudi 10 ur, bo mogoče njegovo privatno delo štelo kot družbenih 15 ur. In bo torej nepravično bo nagrajen. Nagrajen bo samo zato, ker je delil z boljšimi stroji, ne zato, ker je kaj več dejansko prispeval v družbi. Ok, zdaj, če mogoče ponovim to, kar sem zdajle mogoče malo fragmentiran pa zmeden način povedal prek Marksa, en krajši citat bi prebral, bom ga počas, pa ga bom sproti pojasnjeval, pa se potem pomaknemo še na neke druge stvari, je Marks takole rekel, torej, če ponovim zdaj, kar sem že povedal. Uporabni predmeti, torej uporabne vrednosti, postanejo blaga, torej vrednosti, sploh samo zato, ker so produkti privatnih del, ki se upravljajo neodvisno eno od drugega. To je ta ločenost neposrednih producentov, o kateri sem govoril. Zato vrednost obstaja, blaga obstajajo samo v kapitalizmu, kjer so neposredni producenti ločeni od produkcijskih pogojev. Kompleks teh privatnih del tvori družbeno celotno delo, to sem povedal, pač privatna dela postanejo družbena dela, glede na to, kako jih trg, a jih pripozna trg ali ne. In zdaj pomembna stvar, ker stopajo producenti v družbeni kontakt šele z menjavo svojih delovnih produktov, ne, ker vstopajo v produkcijske odnose šele na podlagi stvari, ki imajo družbeno formo, ne pa na podlagi dogovora, ali pa tradicije, ali pa zakona, ali pa prisile, kot so nekoč, se tudi specifični družbeni značaji njihovih privatnih del, torej, a bo njihovo privatno delo družbeno ali ne bo, tudi specifični družbeni značaji njihovih privatnih del pojavijo šele znotraj te menjave. Zato tudi, naprimer, ko govorimo o gospodinskem delu žensk, ne, nažalost, predvsem žensk, zakaj njihovo gospodinsko delo, to privatno delo, ki ga upravljajo doma, ni pripoznano kot družbeno? Zakaj ni nagrajeno z mezdo ali pa plačo? Zakaj je neplačano delo? Zato, ker njihovo privatno delo ostane privatno delo. Ne medijera ga trg. Ne? Produkti gospodinskega dela ne pridejo na trg, ker so namenjeni pač družinski reprodukciji. In zdaj, to je bilo čisto drugače v feudalizmu, ko je so tudi nažalost ženske mogle predvsem delati gospodinska dela, ampak ker ni bilo te distinkcije med privatnim in družbenim delom, oziroma ker je bilo privatno delo že takoj družbeno, ne šele prek trga, so one uživale, spet fino je kakšne študije Silvije Federici brat na to temo, ki pokaže, kako se je spolna neenakost spremenila, kako je bila v feudalizmu čisto drugačna, kot je v kapitalizmu. Torej, v feudalizmu je njihovo privatno delo štelo kot družbeno in so bile zato veliko bolj avtonomne, veliko bolj so bile enake moškim, ker so tako kot oni sodelovali v procesu tega družbenega dela. Zdaj so pa na nek način izključene, ne? Ker nažalost delajo tisto, kar trg ne medijera, kar trg ne posreduje. Produkte česar trg ne posreduje. No in takole pravi Marks naprej,
ali privatna dela se zares uveljavijo kot členi družbenega dela, šele po odnosih, v katere postavi menjava delovne produkte in prek njih producente. To sem pač lihkar povedal. Le tem, torej producentom, se zato prikazujejo družbeni odnosi med njihovimi privatnimi deli kot to, kar so. To je nekot neposredna družbena razmerja, ne, med osebami, niso v kapitalizmu produkcijski odnosi med ljudmi, niso neposredno odnosi med ljudmi, temveč nasprotno, kot stvarna razmerja med osebami in družbena razmerja med stvarmi. No, in zdaj tukaj prehajamo na ta drug del, ki nas bo tudi obveščil o tem, kaj pomeni socializem na podlagi teorije vrednosti. Mogoče sam še za ilustracijo en stavek, ki ga Marx v Grundrisse zapiše, tole prej je bilo iz Kapitala, ko polemizira z Johnom Grayem, tam pravi isto, pravzaprav, blago je neposredni produkt izoliranih, neodvisnih, individualnih tipov dela, ki morajo skozi svojo odtujitev tekom menjave dokazati, da so družbeno delo. Sam hotel sem ilustrirati to, pač, da se ne lažem, da res Marx o tem govori. Ok, zdaj, kaj vse to implicira? Da so stvarne razmere, da so odnosi med ljudmi, produkcijski odnosi med ljudmi v kapitalizmu pravzaprav stvarna razmerja med osebami in družbena razmerja med stvarmi. Kaj to pomeni? Zdaj, velik marksistov, da ne govorimo o drugih komentatorjih Marksa, zanemarja ta del, na katerega zdaj prehajamo, torej njegov koncept oziroma razlago blagovnega fetišizma. Althusser pač celo prav v svoji knjigi, tej propedevtični knjigi o Marksu, da naj prvi bralci kar preskočijo to prvo poglavje, kjer govori Marks o blagovnem fetišizmu, in to se meni zdi pa skrajno problematično, skrajno neodgovorno za nekega pedagoga marksizma, kot je na primer danes David Harvey, nekoč je bil pa to, rečemo, Althusser, in tudi David Harvey dela podobne problematične stvari. No, ampak moja poanta je, da inverzija razmerja med objektom in subjektom, o kateri Marx govori, tako v Kapitalu, kot v Grundrisse, pa v nekaterih drugih del. Torej, dejstvo, da, kot smo prej prebrali, v kapitalizmu odnosi med ljudmi postajajo odnosi med stvarmi. In da ne gre samo za to, da se zdi tako, torej, obstajajo blaga ali pa potrošništvo, ja, ljudje so vedno bolj materialistični in ne vem kaj, ne, pač, To se zares dogaja, to je realen proces, to ni neka subjektivna izkušnja. Produkcijski odnosi med ljudmi v kapitalizmu so lahko samo odnosi med stvarmi, oziroma se lahko izražajo samo kot odnosi med stvarmi. In to ima spet vrsto implikacij pomembnih za našo razpravo o socializmu, ki jih bom zdaj načel. Med katerimi je glavna, torej govorimo o tem, ne, da v kapitalizmu družbena moč postane lastnost, inherentna lastnost stvari, medtem ko ljudje vedno bolj izgubljajo to svojo družbeno moč. Ljudje sami po sebi niso nič, ne morejo delati, ne morejo iti v produkcijski odnos na podlagi potrebe, na podlagi dogovora, na podlagi skoraj da prisile, čeprav tudi prisilno delo obstaja. V produkcijski odnos lahko vstopijo z prekmenjave pač produktov dela, prekmenjave vrednosti, prekmenjave blaga, torej v odnos s kapitalistom, na primer. Zdaj, Marx govori, in mogoče se najprej ob prvem branju Kapitala zdi to zelo čuden, vsaj jaz nisem tega najprej razumel, oziroma sem mislil, da je nek tak retoričen okrasek v tej klasični marksovski, v njegovem kontekstu vsesplošnega cinizma in tako naprej. On pravi, da je vladavina kapitalista nad delavcem pravzaprav nič drugega, kot vladavina neodvisnih pogojev dela nad delavcem. Torej, on govori o tem, da v kapitalizmu, ko neposredni producenti proizvajajo produkte, proizvajajo blaga, se ta blaga, torej mrtva stvar v narekovajih, ki je produkt tega človeka, tega neposrednega producenta, se pravzaprav emancipira od njega in se mu postavi nasproti, kakor neka moč, ki ima nad njim nadzor. Torej, neka mrtva stvar se nad živim družbenim subjektom uveljavi kot nek imperativ prisile. Zdaj, Marx govori, ko o tem piše, govori v bistvu, da so subjekti v kapitalizmu samo nosilci ekonomskih kategorij. Nekje druge pravi, da so samo ekonomske, da so ekonomske maske oseb samo poosebljene ekonomskih odnosov, osebe pa si stopajo nasproti samo kot njihovi nosilci. To sem že parkrat zdaj omenil.
Povedan drugač, govori o tem, da v kapitalizmu, vsaj v zadnji analizi, pravzaprav ne gre za to, da bi kapitalist vladil delavcu, čeprav absolutno na površju gre za to, mislim, za naš drugega ne gre kot za to, ampak v zadnji analizi pravzaprav ni kapitalist tisti, ki ima vso moč, ne ta subjekt oziroma cela vrsta subjektov, ni tista, ki vlada drugim subjektom, kot v feudalizmu, ne, človek, ki vlada človeku, ampak v kapitalizmu pravzaprav stvari vladajo ljudem. In to vsem ljudem, tudi kapitalistom. Torej, tako delavc, ki mora upoštevati despotski plan kapitala, kot kapitalist, ki je pravzaprav samo posebitev kapitala, ne, samo nek njegov zemeljski mesija, neka inkarnacija kapitala, nek posrednik med delavcem in kapitalom. Torej, oba, tako kapitalist kot delavc, se samo prilagajata tržnim impulzom, tržnim imperativom oziroma interesom kapitala. Kaj to pravzaprav pomeni, ne? Ni to samo neko tako zelo fancy filozofiranje. Jaz bi rekel, da je to zelo pomembno oziroma najpomembnejša ugotovitev, nekaj, kar je treba stalno opozarjati danes, ko je na levici tako popularno, Rick Wolf je tak paradigmatski primer, ko je tako popularno govoriti, da pravzaprav je s kapitalizmom, v kapitalizmu narobe samo to, da neki fizionomsko prepoznavni osebki, pač ti kapitalisti z cigarami v ustih, pa žep na uro v žepu, pa cilindri na glavah, da pravzaprav so oni zlobni ljudje, ki vladajo moralno čistim, nespornim, neoporečnim delavcem, ki bi samo radi pač preživeli, oni se pa tam mastijo z hrano, pa kupujejo helikopterje, pa tako naprej. Torej, da je rešitev kapitalizma to, da začnemo uveljavljati delavske kooperative, da damo lastništvo podjetij oziroma nadzor nad podjetji delavcem oziroma delavskim koncilom v roke, odpravimo kapitaliste in pravzaprav torej vse ostalo ohranimo, posplošeno blagovno menjavo, kapital in tako naprej, samo da delavci upravljajo s kapitalom, pa bo vse v redu. Konc koncev bojo delavci na eni strani lahko si razdelili profite, pa bo imeli večje plače, ker zdaj edini problem, zakaj imajo nizke plače delavci, je to, da so kapitalisti toliko pohlepni, da si vse profite ne grebejo seb, ne pa jih zapravljajo za bazene pa helikopterje. Po drugi strani pa vsi vemo, da so kapitalisti veliko bolj socialno ozaveščeni, torej delavci veliko bolj socialno ozaveščeni kot kapitalisti in bojo investirali v zeleno ekonomijo, pač v neke okolju prijazne produkcijske obrate in načine produciranja. No in Marksov govor temu bi bil oziroma je bil, ko je polemiziral celo svoje življenje z utopičnimi socialisti, da ne moreš bolj, da če je to tvoja pozicija, da si pač razumel kapitalizem tako narobe, kakor se ga le da narobe razumeti. Zaradi tega, kar sem zdaj povedal, ne? Torej, oziroma prej, zaradi tega maličenja objekta in subjekta, zato ker pravzaprav niso kapitalisti tisti, ki bi komorkoli vladali, ampak tudi kapitalistom vladajo stvari. David McNally se mi zdi dobro tako povzame to Marksovo pravzaprav poanto, ko pravi kar pravzaprav ostro. On pravi, da ni nobene razlike, če delavci, na primer, prodajajo svojo delovno silo kolektivom pod njihovim lastnim nadzorom. Ker vkolikor so ta podjetja opeta v blagovno produkcijo in če njihov dohodek določajo tržne cene, potem pač bo mezdno delo prevladalo. Mezdno delo kot produkcijski odnos in če obstaja mezdno delo, obstaja tudi kapital. In pravi nadalje, da celo delovske kooperative postanejo sam svoj kapitalist. Tukaj citira Marksa ta sintagma, sam svoj kapitalist. Torej, delavci bojo postali sam svoj kapitalist. Zakaj? Zato, ker jih bo trg silil v čim večjo akumulacijo presežka, da bojo lahko investirali v produkcijska sredstva, ki jim bojo omogočila preživetje na trgu. In tok daleč gre, da pravzaprav reče, in jaz bi se strinil s tem, in Marx se je eksplicitno s tem strinil, da boj za socializem pravzaprav, spet v zadnji analizi, niti ni boj proti neki distinktivni skupini kapitalistov. Je tudi to iz drugih razlogov, ne? Verjetno vsi vemo iz katerih, ampak bolj, kakor je socializem boj, mislim, socializem je veliko bolj boj za inverzijo kapitala, tega produkcijskega odnosa, ki se kaže v stvari. Torej, kaj ste McNally misel? Socializem je boj za odpravo sistema mezdnega dela in kapitalove temeljne dinamike, to je konkurenčne akumulacije.
In tukaj samo ponovi pač to, kar Marx v Grundrisse zelo koncizno pove, ko kritizira utopične socialiste, ki bi radi odpravili kapitaliste, ne da bi odpravili kapital. Ker kapitalisti so samo pojavna forma, samo manifestacija kapitala, kapital je pa ta esenca, ki če ne odpraviš, se samo manifestira na drugačen način. Treba je kapital odpraviti, ne kapitalistov, oziroma kapitaliste je tudi treba odpraviti, ampak iz drugih razlogov. Ok, zdaj naprej, ne bom več zelo dolg, še ne. Povrce, no, 20 minut. Ok, zdaj, naslednje vprašanje, glede katerega tudi zelo malo marksistov ima vse razčiščen, še več, še manj pa levičarjev nasploh, to je vprašanje produkcijskih odnosov in lastniško-pravne forme, oziroma lastniško-pravnih odnosov. Kaj je tisto, kar determinira drugo? Oziroma, povedan drugač, to sem zdaj že parkrat implicitno omenil, veliko levičarjev misli in tudi neki marksistov, da je diferencija specifika kapitalizma privatno lastništvo produkcijskih sredstev v nasprotju, naprimer, z državnim lastništvom. Torej, ukolikor, kot je bila ta koncepcija sovjetskih revolucionarjev. Ne bi se zdaj o tem polemiziral, ampak obstaja en super tekst Pareša Čatopadaja, kjer pregleda Lenina, Buharina, pa Trockega in pokaže, da so imeli oni v primerjavi z Marksom izjemno osiromašeno pojmovanje socializma, da so predvsem, ne vem točno zdaj v katerih tekstih, verjamem, da ne v vseh, ampak da so predvsem vsi trije videli Buharin potem kasneje, on je bil na začetku zelo v redu, da so vsi videli prehod v socializem oziroma socialistično revolucijo, da se zaključi z nacionalizacijo produkcijskih sredstev. No in Marksov odgovor temu bi bil seveda, da ne, pač ta fetišizem lastniško-pravne forme je impotenten. Tisto, kar je zares pomembno, je ločenost neposrednih producentov od njihovih produkcijskih pogojev, ne glede na konkretne lastniško-pravne forme. Oziroma kot Engels v Anti-Deeringu pove, dovolj je, če družba nima nadzora nad produkcijo, ampak ima produkcija nadzor nad družbo. To je spet ta ideja blagovnega fetišizma. Tudi Marx stalno govori o kapitalu na neki najvišji ravni abstrakcije, govori o kapitalu kot samo o enem kapitalu, ne, družbeni, totalni, družbeni celotni kapital, ki pa se seveda mora nujno manifestirati kot celo mnoštvo individualnih kapitalistov, ki med seboj tekmujejo in proizvajajo to kapitalistično dinamiko, ampak ne glede na to, kapital je pravzaprav samo en, ne, kapitalist je banda volčjih bratov, ki sodelujejo skupaj, ko gre za ekstrakcijo presežne vrednosti kot razred, ko gre za ekstrakcijo presežne vrednosti iz delavcev, ampak potem pa so si volkovi med seboj, ko tekmujejo za to, kdo bo več presežne vrednosti pravzaprav dobil v sferi menjave, kako bo ta presežna vrednost pretvorjena v profit, v individualni profit. No, ampak to je bolj kompleksno zadeva, tako da mogoče o tem, da je drugič. Fajn se mi zdi ta, v glavnem, Pri tem vprašanju se mi zdi fajn Čatopadajeva ugotovitev, mislim, njegovo opozorilo, pa Magneljevo opozorilo, ko pravita Čatopadaje takole, da je po Marksu za konkurenco med kapitali bistven ne obstoj kapitala kot pravne privatne lastnine, ampak obstoj individualnega kapitala, ki stopa nasproti ostalim individualnim kapitalom kot recipročno avtonomnim entitetam, čist neodvisno od vprašanja specifične forme lastništva oziroma specifične forme pravnega lastništva. In McNally pravi, da tisto, kar je ključno za kapitalizem, ni specifična lastniška forma produkcijskih sredstev, ampak je sam kapitalski odnos. Torej, tisti odnos, v katerem produkcijska sredstva in neprestani gon po razširjanju vladajo neposrednim producentom. Torej, ne glede na to, a se zdaj to manifestira v državni lastnini ali v privatni, še vedno obstajajo kapitalistični principi oziroma režimi akumulacije in produkcije. Oziroma celo Marx, mislim, da v drugem zvezku kapitala v eni opombi napiše, da je eden od imanentnih zakonov kapitalističnega razvoja pravzaprav centralizacija kapitala v enih samih rokah, ne v enem samem pravzaprav nacionalnem kapitalu. Na nek način je tukaj anticipiral on državne kapitalizme prejšnjega stoletja, ki so se razglašali za socializme, kot je Sovjetska zveza, v kateri še pridemo. Ok, pa mogoče bi kar tukaj še nahitar o Sovjetski zvezi.
Več o tem bo pa potem o socializmu. Več o tem, če lahko na kratko napovem, več o Sovjetski zvezi in o tem, kaj je bila pa kaj ni bila, bo pa, če se ne motim, tudi Andrew Kleiman, en zelo fajn marksovski ekonomist, ki pride v Slovenijo naslednji teden oziroma čez 10 dni, bo govoril na svojem keynote predavanju, ne vem kdaj, v ponedeljek ali nekaj tazga, pejte na DPU stran pa pogledajte urnik. Tako da prepuščam njemu, ker verjetno malo bolj pozna te stvari kot jaz, tako da sem jaz samo na hitro bregnil ob to. Tisto, kar mene fascinira pri Sovjetski zvezi, če vzamem zdaj en konkreten primer, kako bi lahko uporabil to, kar smo zdaj našteli, kar sem do zdaj govoril, kako bi te ugotovitve lahko uporabili konkretno. Tisto, kar mene tako pri Sovjetski zvezi fascinira, je, da pravzaprav znotraj marksističnih krogov skor ni nekega nestrinjenja glede tega, kakšni režimi produkcije pa akumulacije so v Sovjetski zvezi delovali. Je nestrinjenje v tem, a je to bila neka nekapitalistična, ampak tudi nesocialistična družbena tvorba, nekaj, kar Marx ni si zamišljal, da bi bilo možno, ali je to državni kapitalizem, ne, kot pravijo Paul Matic, Raja Dunajevska, tudi Michael Lebovic na tak zelo posreden način, eksplicitno pa definitivno pravi to McNally, David McNally, on tudi pride na prvomajsko, še 10 dni. No, torej, ne glede na to, tudi Ernest Mandel, na primer, ki se ne strinja s temi teoretiki, ki sem jih zdaj naštel, on ne priznava, da je bila Sovjetska zveza državni kapitalizem, tudi on priznava, da absolutno sta delovali dve antagonistični sili v Sovjetski zvezi, na eni strani ta nekapitalističen, mogoče implicitno socialističen režim akumulacije pa produkcije, torej nek plan, na drugi strani pa ta slepi plan zakona vrednosti, torej temeljni zakon kapitalistične produkcije blaga in družbene reprodukcije in tako naprej. Torej, definitivno sta vsaj ti dve antagonistični sili prevladovali in ena od njih je mogla zmagati, pač ne morta obstajati obe usporedno, ker sta antagonistični. No, in še bolj mogoče zanimivo je pa, če se gre brati ekonomske učbenike iz Sovjetske zveze, tam po 40. letu, okoli 45, kjer začnejo stalinistični ideologi, kot je neoklasičen marksist v bistvu, Vasilij Leontijev, ko začnejo revidirati zgodovino in pisati o tem, da ok, pravzaprav velja zakon vrednosti, v Sovjetski zvezi, kar se meni zdi noro, da je Stalin, tudi Stalin o tem govori, da je Stalin in njegovi podrepniki, da so priznavali, da so v ekonomske učbenike pisali, da velja osnovni, to, kar je Marx identificiral kot osnovni kapitalistični zakon, da to velja v Sovjetski zvezi. To se mi zdi dost zanimivo, no? Ampak do te značilne stvari pride, pišejo traktate, kako ja, zakon vrednosti velja, kako pravzaprav konkurenca velja, kako blagovna menjava velja, torej velja vse, kar velja v kapitalizmu, na koncu pa z enim ali pa dvema stavkoma zaključijo, ampak tudi to se da vpreč delavcem uprit, tudi zakon vrednosti, lahko ga lahko discipliniramo oziroma ga lahko izrabimo za planiranje, tako da bo v dobro delavcem, ker v Sovjetski zvezi je bilo vse v dobro delavcem, ne. To se mi zdi res zelo zanimivo. Ali pa branje nekih ekonomistov, kot sta Kodet in Kornaj, ki bolj natančno pišeta o tem, pa se ne bi zdaj v to spuščil, ki imamo še nekaj drugega za razčistiti, ali pa spet sovjetski ekonomist Karagedov, ki priznava pravzaprav, da obstaja, mislim, da je to bilo v 40-ih, ki v svojih zapisih priznava, da obstaja konkurenca, tržna konkurenca, da je obstajala v Sovjetski zvezi, kljub planu, ko govori o organizacijski ločenosti industrijskih panog in o različnih ekonomskih interesih centrov odločanja, ki so povzročali pač prioritiziranje rasti lastne panoge in individualno, ne privatno, individualno akumulacijo. In potem na podlagi tega razvoj incentivov, zaradi katerih je tako kapital kot delavci so migrirali iz različnih panog, ker je bil plan dovolj ohlapen. Ne? Prvi tri, petletni plani, naprimer, manj kot 50% teh kvot je bilo naprimer izpolnjenih in so privatni, torej
individualni produkcijski obrati so pravzaprav sami se ravnali glede na to, kako se giblje blago, so se ravnali, kaj bojo proizvajali in kaj ne, zato je plan se prvi trije, petletni plani so bili čista polomira. Ok, v glavnem, jaz bi tle sam izpostavil to, no, o čemer Lebovic piše v svoji zadnji knjigi, mislim, da je zadnja, iz leta 2012, pri Monthly Review je šla, in to je to, da so bili realsocializmi, pa ok, ne bom mogoče rekel vsi, ampak v veliki meri, da so bili vzpostavljeni ne s transformacijo produkcijskih odnosov, kot je to pravil Marx in kot je edino logično, ker produkcijski odnosi določajo ostale ekonomske odnose, ne obratno, ampak je bil vzpostavljen z transformacijo lastniško-pravnih odnosov, torej z nacionalizacijo privatne lastnine. Neposredni producenti, torej ti produkcijski odnosi, so pa ostali kapitalistični, torej neposredni producenti so ostali ločeni od svojih produkcijskih pogojev. Ok, zdaj pa zadnja stvar, pa sej, mogoče bom tole, no ja, kar hitro zaključil, bom videl. Kako je zdaj z vrednostjo v socializmu? Oziroma, kaj je socializem, kaj je komunizem, kako do njega in tako naprej, na podlagi te razprave. Zdaj, najprej jaz sledim Marksu, ker se mi zdi nesmiselno, mislim, lahko tudi drugač definiramo te pojme, ampak ne vem, zakaj bi, če je njihova prvotna definicija čisto strezna. Sledimo pri tem, da sta socializem in komunizem pač isti zadevi. On govori o socializmu, ali pa o združenju svobodnih ljudi, ali pa o komunizmu, oziroma v nižji pa višji stopni komunizma, to, kar sta Kautsky pa Lenin, pa potem vsi drugi marksisti, druge internacionale, delali po njem, torej, da so socializem videli kot prvo, to začetno, nižjo fazo komunizma, pol pa zares šele pride do komunizma. Da, lahko tudi tako, ampak ne vem, zakaj bi, če ni treba. Bolj pomembno tukaj, no, je to, da torej, moramo se vprašati, če se strinjamo, da Marx ne drži, torej, da ne priznava, da vrednost velja v socializmu, se moramo vprašati, zakaj in pa, imamo lahko mi drugačno mnenje. Mislim, zakaj bi se mogli z Marxom strinjati? Kaj pa, če bi mi hotel vrednost v socializmu imeti in vse, kar iz nje sledi, blagovno menjavo in tako naprej, ker ne moreš imeti vrednosti brez blagovne menjave, mislim, ne moreš imeti vrednosti brez trga, ne? Trga v tem smislu, da dominira družbeni produkciji, lahko imaš nekatere tržne mehanizme, pa lahko imaš mehne trge, ki ne dominirajo družbeni produkciji, ampak ne moreš pa imeti posplošenega trga, posplošene blagovne menjave, ne da bi imel vrednost in obratno. Zdaj, socializem za Marksa, kot sem že dostkrat omenil, ne pomeni transformacije konkretne lastniške forme, torej ne pomeni nacionalizacije privatne lastnine. Mogoče je to eden od korakov na poti do socializem, na poti v socializem, definitivno pa to ni socializem. Torej, namesto tega Marx predlaga, oziroma ne vidi nič drugega kot to, da se odpravi ločenost neposrednih producentov od njihovih produkcijskih pogojev, torej, da se vzpostavi skupno lastnino. To se seveda ne more čez noč zgoditi in tle pridemo do drugega vprašanja. Obstaja kakšna distinktivna, tako od socializma kot od kapitalizma, družba, ki bi bila nekaj vmes in bi tudi ostala vmes. Torej, imamo kapitalizem, potem delavci prevzamejo oblast, potem vzpostavijo neko družbo X in potem čez 50 let, rečemo, vzpostavijo socializem. Lahko na tak način razmišljamo. Zdaj, Andrew Kleinman bo rekel, da ne, in tudi jaz bi rekel, da ne, ker bi Marx rekel, da ne. Ne moremo, mislim, pač to je nekoherenten koncept. Seveda to ne pomeni, da mora biti to obdobje transformacije trenutno, ne, da mora se naenkrat zgoditi, da jutri zavzamejo delavci oblast in pojutrišnjo imamo socializem. Ne, pač seveda ne. Seveda obstaja med do socializma, od trenutka, ko delavci zavzamejo oblast, obstaja neko obdobje transformacije enega v drugega, torej kapitalizem v socializem. Ne gre za neko distinktivno družbo X, ampak gre za počas neko gradualno spreminjanje kapitalizma v socializem. Torej gre za temu, čemu sta rekla Engels in Marx, diktatura proletariata. Torej, ko delavci zavzamejo oblast, se čez noč ne uzakoni, ker se ga ne da uzakoniti socializem,
še naprej kapitalizem obstaja, ampak se ga nekako razgrajuje, kot se razgrajuje to novo nastalo proletarsko državo. Tako da, ja, to je prva stvar. Zdaj, bolj pomembno je pa, o bolj pomembnih zadevah nas pa obvešča tale Marksov zelo malkrat citiran, pa še večkrat narobe razumljen odlomek iz kritike Godskega programa. On pravi takole. V kolektivistični, na skupni lastnini produkcijskih sredstev temelječi družbi, producenti svojih produktov ne menjavajo. To zdaj, seveda Marx tukaj ne misli, da dejansko ne bo prišlo do menjave dobrin, da ne bo, da bo vsak producent samo zadosten, da ne bo nobene torej distribucije dobrin. Jasno, ne pravi tega, ne, se ni neumen. Pravi samo to, kar smo že prej latentno omenjali, da v socializmu, komunizmu, prvi fazi komunizma, kakor hočete poimenovati to, torej v glavnem v tisti družbi, ki pride takoj po revolucionarni transformaciji kapitalizma v socializem, torej dolgo po tem, ko pride do vzpostavitve proletarske države, da takrat, oziroma do tega trenutka pride, da lahko rečemo nečemu, evo, to je pa socializem, to se zgodi takrat, ko neposredni producenti svojih produktov ne menjavajo v tem smislu, da ne vstopajo v produkcijske odnose na podlagi vrednosti, na podlagi stvari z družbeno funkcijo, ampak da vstopajo v produkcijske odnose na podlagi dogovora, na podlagi participativnega dogovarjanja, planiranja, na podlagi družbene potrebe, da se pač ljudje zmenijo, toliko pa toliko stvari je treba proizvesti v takšnih proporcijih, da jim jih proizvesta, ne? Ne da to na mest njih planira trg. Torej, da to ljudje posredno planirajo prek blagovne menjave. Druga stvar, prav tako se tudi delo, potrošeno za produkte, ne pojavlja kot vrednost teh produktov v socializmu. Torej, kot njihova stvarna lastnost. O tem mislim, da smo dovolj govorili. In tretja stvar, individualno delo ni več po ovinku, marveč neposredno sestavni del družbenega dela. In to se opada s tem, kar sem malo prej prebral. Torej, če je individualno delo takoj družbeno, ne šele po ovinku, ne prek tržne menjave, potem, ne glede na to, kaj mi hočemo, a si želimo vrednost ali ne, a si želimo profit, mezde, kapital in tako naprej, v tem smislu, torej ne v nekem materialno-tehničnem smislu, ne kot za namen družbenega računovodstva, to bo seveda ostalo, seveda bo tudi v socializmu profit, mezde in tako naprej kot neke naturalne kategorije, kot kategorije, ki merijo, koliko je presežnega produkta bilo, koliko je dela, ki se ga lahko, tega neposrednega dela, ne dela kot družbeno potrebnega delovnega časa, kot abstraktnega dela, koliko je nekega konkretnega dela, ki se ga lahko investira, koliko ljudje dobijo, glede na to, koliko so prispevali k družbi in tako naprej. Ne, to seveda obstaja, ampak ne obstaja pa več v vrednostnem smislu. Ne obstaja več profit v tem smislu, kot danes obstaja. Enako je z denarjem. Seveda obstaja denar kot nek neutralni mediator menjave dobrin. Seveda se bo ljudje še vedno menjali dobrine, ne? Ne bojo si pa več menjeval blaga med seboj. In to se mi zdi zelo pomembno, torej to, da je individualno, oziroma je, to je najbolj pomembna stvar tukaj. Če je res, če je definicija socializma družba, v kateri individualno delo ni več neposredno, ni več posredno, ampak neposredno družbeno delo, torej na podlagi kolektivnega, kooperativnega, demokratičnega dogovarjanja, potem vrednost ne more obstajati, ne glede na to, kaj si pač mi želimo, ne? Kar pomeni, da tudi trg ne more obstajati. Če obstaja trg, potem nujno individualno delo ni na neposreden način družbeno, ampak je na posreden način družbeno in obratno, če ni trga, se ne more drgati zgoditi, razen če družba propade, kakor da je individualno delo že od samega začetka družbeno. Zato razne nocije tržnega socializma in tako naprej so pač totalno zmotne. O tem zelo dobro piše David McNally v 20 let stari knjigi iz leta 1991, Against the Market. Kar seveda ne pomeni, da neki koncepcije tržnega socializma ne morajo veljati, karkoli že to pomeni, ker so zelo različne, ne morajo veljati v tem transformacijskem obdobju kapitalizma v socializem, torej pred socializmom, kar po definiciji pomeni, da ne more biti to tržni socializem, ampak ok, to je druga stvar. Zdaj, kaj je še tukaj pomembno? Pomembno je mogoče to, da v socializmu še vedno velja buržoazna na začetku, v tej prvi fazi socializma, ko je še defekten, kar se je šele pravkar izvil iz kapitalizma, torej, da v socializmu še vedno velja buržoazna pravica ekvivalentne menjave.
Torej, ljudje v socializmu ali pa v prvi fazi komunizma, kakor hočete, ne dobijo glede na družbenega produkta, ne dobijo glede na svoje potrebe in ne dajejo družbi glede na svoje zmožnosti, ampak dobijo toliko od družbe, koliko so družbi dali. To velja tudi v socializmu. Ne? Ampak, in to je Marksov glaven point, obstaja radikalna razlika. Tukaj, za razliko v socializmu, za razliko od kapitalizma, je ta buržoazna pravica ekvivalentne menjave dejansko pravica v tem svojem najbolj žlahtnem smislu. Torej, je res pravica enakosti. Ker ta pravica, kot smo videli na začetku predavanja, v kapitalizmu ni pravica enakosti. Ne? Na začetku smo videli, da v kapitalizmu ljudje mogoče prispevajo družbi 10 ur, ampak dejansko prispevajo 10 ur, ampak trg jih bo pa nagradil, torej pripoznal bo teh njihovih 10 ur kot mogoče 5 ur ali pa 15 ur. Nekateri ljudje bojo nastradali, bojo kaznovani, čeprav niso sami nič narobe naredili, nekateri drugi bojo pa nagrajeni. Kljub temu, da sta naprimer ta oba producenta isto prispevala družbi, bosta nagrajena drugače, ker trg nagrajuje output, ne pa produktivnost, ne pa dejanske intenzivnosti, dejanske žrtve, dejanskega prispevka posameznika. Zdaj, zakaj bo ta ekvivalentna menjava v socializmu zares veljala? Zaradi tega, kar sem spet že omenil, zaradi tega, ker individualno delo postane takoj družbeno, ne? Ker ni trga, ki bi nagradil ali pa kaznoval producente. Če vzamemo konkreten primer, če imamo dva producenta, ki proizvajata po 10 ur, torej njihovo individualno je 10 ur, bilo je zmenjeno, s planom je bilo dogovorjeno, da družba potrebuje teh 10 ur, oba izvedeta teh 10 ur in zdaj, ukolikor sta ona dva oba enako prispevala, ukolikor sta opravljala isto delo, isto zahtevno delo, isto neprijetno delo in tako naprej, ukolikor sta se v isti meri žrtvovala, potem bosta nagrajena, v socializmu, ne pa tudi v kapitalizmu, bosta nagrajena pa z 8 urami družbenega produkta. Ona dva sta prispevala 8 ur, ta njun prispevek je takoj veljal kot 8 ur, ni trga, da bi dejansko razveljavil to in bi iz teh 8 ur naredil 4 ure in nazaj dobita teh 8 ur, ne glede na njun output. Torej, mogoče bo eden od teh producentov imel srečo, da bo delil z veliko bolj razvitimi produkcijskimi sredstvi, z veliko boljšimi stroji, ampak on ni nič več prispevil kot ta prvi. On je imel večji output, ne, ker so mu stroji omogočali, da ima višjo produktivnost, da več proizvede, ampak prispevala sta enako. Zato Marks v tem ustraja, morata biti oba enako nagrajena. Če en kratek citat iz kritike preberem, družba, s katero imamo tu upraviti, je komunistična družba, ki se ni razvila na lastnih temeljih, temveč se narobe šele poraja iz kapitalistične družbe, ki se je torej v vseh pogledih, ekonomsko, materialno in duhovno, še drži materina znamenja stare družbe, iz neder katere izhaja. Zato prejema vsak posamezni producent, torej tle govori o tej prvi fazi komunizma, recimo po Leninu, o socializmu, zato prejema vsak posamezni producent po odtegljajih, po nekih družbenih socialnih transferih, natanko to nazaj, kar ji daje. In kar ji je dal, to je zdaj pomembna stvar, je njegova individualna količina dela. Seveda lahko s tem polemiziramo. Največ, ko marksisti govorijo o socializmu, je ravno tukaj pride do največ debat in upam, da bomo. Sam hotel sem pokazati, da Marks definitivno, njegova pozicija je takšna. Lahko da je napačna, ne? Ni se Marks ni imel o vsem prav, ampak njegova pozicija je definitivno taka. No? To, kar so delali marksisti iz 20. stoletja v veliki meri, ko so vulgarizirali te njegove ali jih pa niso razumeli, te njegove trditve spoh iz kritike Godskega programa je pač nedopustno. To je treba prav razumeti, pa lahko kritiziramo Marksa, da pravzaprav se je motil, ker ni karkoli že. No, pa mogoče še eno stvar od Metika, se mi zdi tudi fajn, ali pa ne, ker pravzaprav samo isto ponavlja spet. Ok, pa bi pa mogoče tukaj jaz kar zaključil, no. Tole je lih eno uro trajal, ne bi vas več dolgo času s tem, pa upam, da bomo še kaj polemičnega rekli, ali pa če ne, sej, ni važno. Hvala.
za odlično predavanje, zdaj bom pa, kot je že sam rekel, čas za debato, za kakšno vprašanje, navadite. Ja, hvala, res, res dober pregled se mi zdi. So mi seveda tudi avtori pa kritike zelo blizu, prav neka leva kritika tega splošnega toka marksizma, kot se je v 20. stoletju razvil. Zdi se mi, da gremo dovolj delati, če rečemo samo, da marksisti Marksa niso bolj dobro razumeli. Zdi se mi, da je stvar najbolj še bolj zagadna. No? Lenin, ki se ga večinoma tudi znotraj levice pač kritizira kot nekega ortodoksnega zmaja, se mi zdi, da tle recimo lepo prikazuje to zagonetnost. Ker če pogledamo, kaj je naredil človek, ko se je pač začela prva svetovna vojna, v zimi iz leta 1914 in 1915 je v bistvu 3 mesece se poglabil v študiji Hegelove velike logike vseh treh zvezkov v nemščini. Študiral je Leibnica, šel je nazaj do grških atomistov in tako naprej. Skratka, druga internacionala se je pač popolnoma diskreditirala, glasovala za vojne kredite in bil je v družbi redkih, recimo še z Rose Luxemburg, Karlom Liebknechtom in podobnimi, ki so v bistvu takoj sprevideli in takoj kategorično pač to označali za izdajo delovskega razreda. Hkrati pa v bistvu se pravi, tle je bil en zelo konkreten organizacijski problem, delovsko gibanje se je sesulo v nekem smislu, ampak človek je pač se vrgal v študij Hegla. In kaj je v bistvu tle zanimivo, ne? Da to se je pač dogaja leta 1914, kar je v bistvu 10 let pred Lukačevo zgodovino razredno zavestjo in pa Korševo marksistično filozofijo, se pravi dvema tekstoma, ki se oponovati eno kot nek štat tako imenovanega zahodnega marksizma. Se pravi, Lenin je v bistvu, mislim, da nista sicer teh njegovih filozofskih beležk poznala, ampak on je v bistvu to prvo zarezo po skoraj 50-ih letih naredil, ne, ker Engels je imel precej bolj osiromašeno razumevanje Hegla od Marksa, pa potem vsa ta tradicija kaotskih Bernstein, Plehanov, je v bistvu tle ta hegelovski moment bil popolnoma izpuščen. Se pravi, to se mi zdi v bistvu zelo zanimivo, da v bistvu taka figura, ki se tega sploh ne pripisuje, je v bistvu tista, ki je vzbudila tle najbolj spekulativen, najbolj hardcore teoretski moment. Tako da, zdi se mi, da najbolj težko takemu človeku očitamo premehno teoretsko razumevanje, sploh glede na to, kakor je priznano, da je rekel, da vsi marksisti, ki niso podrobno celotne Hegelove logike preštudirali, niso Marksa popolnoma nič razumeli in potem seveda, da pač pol stoletja noben marksist ni Marksa razumel. Zdi se mi, da pač tle mora biti analiza vendar bolj materialistična, bolj strukturna, v smislu pač čist nekih zgodovinskih, geopolitičnih okoliščin, znotraj katerih se je ta revolucionarni projekt pač poskušal peljati. Ne? Jasno je, da potem pač po Leninovi smrti, pa potem Stalinovo sponom, čisto druga zgodba. Ne? Sam, če gledamo čisto obdobje pač grajenja neke socialistične partije, tistega Hic Rhodus, Hic Salta, se mi pa zdi, da moramo bolj benevolentno tudi gledati te stvari. No? Ne bi se mogel bolj strinjati sploh s tem, kar mislim, kar mi je zelo všeč Dunajevska, s tem, da pač moraš razumeti Hegla vsaj, če ne iz prve roke, pa iz druge, kakor se to mogoče vulgarno sliš, da razumeš Marksa in velika, mislim, zelo malo marksistov 20. stoletja, vsaj teh eminentnih je razumel Marksa, pa to ne mislim, da ni razumel tistih nijans, ampak nekih osnovnih kategorij pač in Althusser, jaz bi rekel, da je bil vsaj deloma eden takih, vsaj mestoma. Tako da to absolutno in tudi to, ko sem, mislim, da sem se z Peterom Hardisom pogovarjal, me je spomnil, ko sem omenil Lukača in tako naprej, pa potem Dunajevsko, kako so bili prvi, ki so prek Hegla res bili zmožni Marksa razumeti, me je spomnil, ne, Lenin je bil prvi. In se strinjam in njegovo razumevanje, kljub temu, da sem ga zelo malo bral, je, se odraža to. No? In tudi konc koncev, mislim, da leta 1919 on rekel, ja, 1919, da je bil edini, ki je rekel, da je sovjetski socializem, da v njem, ne samo, da obstajajo elementi blagovne menjave, ampak da elementi blagovne menjave dominirajo vsem drugemu in da pravzaprav o tem ne moramo govoriti kot o socializmu. Tako da to se mi zdi, da ravno sem hotel jaz sporočiti s tem. Torej, absolutno je on te stvari vedel.
to, kar sem hotel reči, no, je, ti bom poslal ta tekst od Čatopadaja, je zanimivo, ko gre brat on, mislim, citirati državo in revolucijo, se tam, ne vem zakaj, ampak se tam res Lenin distancira od tega profundnega razumevanja Marksa in take čudne stvari piše v smislu, da je dovolj za socializem nacionalizacija privatne lastnine in tako naprej. In mogoče, če kaj izstoje, iz tvoje pripombe vzam, je to, da je tukaj Čatopadaj in jaz po njem, kar sem ga bral, da sva prehiter v smislu, to je zihar zato, ker Lenin ni razumel Marksa, ampak da gre bolj za to, kar si ti rekel, da je on zelo dober Marksa poznal, ampak je veril, da ne gre zdaj nekih abstrakcij Marksovih, par dni pred revolucijo v produkcijskem načinu, ki niti kapitalizem še ni, da zdaj bomo pa kar ne vem, nekako upoštevali te njegove abstrakcije, kot da je Marx nek plan za socializem postavil. Se absolutno strinjam, tako kot se mi zdi naivno in neumno misliti, da se da, to smo se danes pogovarjali, da se da socializem čez noč z odpravo blagovne forme in tega, kar sem govoril, z, o tem bo tudi Kleiman govoril, s tem, da rečemo, zdaj se pa vsi zmenimo, da je individualno delo družbeno, ok, socializem. Ne, nekaj zelo slabo se bo zgodilo, če gremo to delati. Tako da vzamem na znanje, bil sem prehiter, absolutno je to res, ja. Še imamo čas. Jaz se strinjam zelo dobro povzetek, ampak na eni točki mislim, da... A sem jaz naravno razumel, ali si ti zagrešil katastrofalno napako, ali pa nisi bil dovolj jasen. Ko si rekel, ne, da tista razlika ne, med konkretno opravljenim delom in potem priznanim delom, ne, ki potem škoduje enim in koristi drugim, seveda tega ne čuti delavec. Ne. To je res z perspektive kapitalista, med tem, ko mesta delavca je določena z družbeno potrebnim delom za reprodukcijo delovne sile. Ne. Delavco je v tem smislu vseeno, ne, ni on tisti, ki bi nosil to posledice tega. Absolutno, mislim, hvala za to, ker sem res premalo, nisem sploh izpostavil tega in je tako razumevanje čisto upravičeno, nisem tega mislil, sem za kontrast s tem, kar sem zdaj na koncu povedal, kako bi bilo to v socializmu, zakaj se mi zdi tako pomembno govoriti sploh o teh nekih navidez teoretskih, akademskih razpravah, ker se da razumeti, mislim, da se pojasniti bolj, kakor da rečeš tržni socializem, ni socializem, se da teoretsko pokazati, zakaj je to kontradikcija nespravljiva kontradikcija. Se pa absolutno strinjam, da tukaj, ko se govori o individualnem delu, ne gre, ni zaradi tega nič bolj ne nastrada delavca, ampak vse to medijera trg in mezda in tako naprej, tako da če kdo to čuti, kapitalist to čuti, ne pa delavce. Ja. Še kakšno vprašanje? Še komentar? Ja, jaz se ne morem v teoretične razprave spuščati, ker je že preveč časa minil, ker smo študirali Marksa, smo ga pa temeljito. In bi šla raje na mogoče bolj praktične implikacije. Mislim, ne, vključitev praktičnih vidikov v razmisleke o tem, kam naprej. Ker ena zelo zanimiva in relevantna zadeva je, da je že v času dost nižje stopne razvitosti tehnologije, kot je dost, ne, ki vemo, kaj potegne za seboj globalizacijo, kompleksnost družb in tako, je planiranje odpovedati. Že, kot pravim, v bolj enostavni družbi ni bil to instrument, s katerim bi ti lahko obvladval, da boš skladno s potrebami, ne? Torej tudi, ko si ti iz tega izhodišča shajal, mi bomo producirali skladno s potrebami, ne bodo stvari dominirale nad ljudmi, tako pa vendar se to nekako ni izšlo. Ni. In se mi zdi, da bo to zdaj toliko težje. In tudi ta nova ekonomska politika, ki jo je Lenin uperil, čeprav je zelo dobro razumel in jaz se zelo strinjam, tudi ne zdi, nekako se mi zdi zgodovinska krivica ocene Lenina kot enega, tako kot se rekli, zmaja in tako naprej. On je bil, ne, se vem, ti si to, to ni tvoje mnenje bilo, ti si, ne, ampak dejansko ga zelo dostkrat, on je bil pa tisti trda roka in tako naprej. To je bilo nekaj čist druga kot potem, Stalin je to obrnil. Ampak no,
ta zadeva. Torej, ko je on upelil NEP torej in elemente trga, kar je bilo odstopanje od teorije, da trg ni tisti, ki bo v novi družbi reguliral, ne, je to posredno spoznanje, da s planom, jaz zdaj tako debatiramo, ne, da s planom ta moment še niso tako s tem. Lahko mogoče tukaj vmes skočim, ja, da ne bom pozabil, pa pa še naprej. Ja, ker se mi zdi super to, dve stvari bi tukaj rekel. Prvič, to predavanje ni bilo namenjeno, se mi zdi super, da pride v diskusiji to ven, ampak ni bilo to predavanje, da ne bom pomislil, da sem nek redukcionist ali pa kaj tazga, da mislim revolucijo na abstrakten način delati. Absolutno to predavanje ni bilo namenjeno, da zdaj boste pa vi vedeli, kaj tisti, ki mogoče še ne veste, kako se socializem dela, pa gremo jutro delati. Ne, ne, da se zastopimo, jaz vem. Čist, razumem. Nekaj je. Kad pravijo, eni sam teoretizirajo pa filozofirajo, moramo spreminjati. Jaz mislim, da moraš tudi teoretizirati in razmišljati, zato da na bazi teh razmislekov tudi prave poti iščeš. Torej, ni to dilema. Okay. Jaz sem lahko samo nadgraditi, da v tem predavanju so se ta vprašanja izpostavila, ker nas vendarle zanima, kam naprej. Uh-huh. A ne? Super, super. Še to naslovim. Absolutno se strinjam. Zdaj, tudi jaz bi celo rekel, no, da takšna teorija nam pomaga, mogoče ne to, kako naprej, ker praktično nam ne pomaga veliko, ampak bolj nas obvešča o tem, kar sem na koncu povedal. Torej, da ni odvisno od naše subjektivne odločitve, vkolikor hočemo imeti socializem, neko negacijo kapitalizma, a bi trg, a bi uno, a bi tisto, ampak gre za neke realne družbene procese, ki se morajo zgoditi ali pa ne, ne glede na to, kaj hočemo mi. No, ampak bolj pomembno to, kar ste vprašali glede praktičnega, praktično, torej kaj narediti jutr, kot sem povedal, socializem tudi, ko delovstvo prevzame oblast, kar se zelo dolgo še ne bo, no, v glavnem od tega, ko ima oblast, pa ko pride do socializma v takem smislu, lahko mine ogromno let. Ne? Tako da se absolutno strinjam, tole praktične relevance nima skoraj nobene. Ma pa v drugačnem smislu zelo pomembno. Nisem iz tega rekla. No. Jaz mislim, da je to zelo potrebno, zato ker jasno nekako moraš živeti in jaz skozi te stopne, je pa zelo pomembno, da se ti zavedaš čeri, kje so keči, kaj, ne, recimo meni je bilo to zanimivo, reči trg ima te in te pasti, trg ne bo v resnici spremenil bazičnega odnosa, druge so, ne, tako da me se zdi zelo v redu, da se razpravlja, ne? No, ok, ampak to, kar ste hoteli izpostaviti, s čimer se jaz pa ponovno strinjam, ne, je to... Ne, kako bomo zdaj regulirati to, ne? Tudi če obrnemo... Ja. No, tukaj, ker nisem zdaj pripravljen, ker ni bilo to predavanje, par stvari pa le vem, lahko čist malo povem, obstajajo ravno zaradi tega, kar pred 100 leti ni obstajal, torej zaradi informacijske tehnologije, zaradi zelo veliko bolj razvitih produktivnih sil, se da planirati, mislim, najprej moramo ročevati med centralnim planom, ki ga vodi zakon vrednosti, ali pa tudi, ki ga ne vodi zakon vrednosti, med centralnim planom in planom združenih, pač svobodnih ljudi. Ne? Centralni plan, tudi če bi bil nekapitalističen, v tem smislu, da ga ne bi latentno vodile tržne sile, kot so ga v Sovjetski zvezi do neke mere, centralni plan je obstajal v drugačni formi v feudalizmu, pač ko, ko so za kralja planirali neki njegovi funkcionarja. Ne? Tako da to centralni plan tako ničesar ni mogel rešiti. Tle bi spet kakšne zgodovinske okoliščine prišle na pomoč pojasnjevati te stvari. Tako da centralni plan odpade. Edino, o čemer lahko govorimo, je nek participativen, radikalno decentraliziran plan, ki poteka seveda ne v glavah stotih komisarjev, ki potem skozi noči računajo in formule na papirjih izpolnjujejo, da bi splanirali za 7 milijard ljudi na svetu, ne, potrebe oziroma produkcijo, ampak vse to mora biti nekako sistematizirano, mora biti neki računalniki, v katerih se da inpute, v katerih ljudje... Absolutno, ne. No, se to je tukaj od spodaj na vzgor. Ne? Tukaj imate super primer, tako ja, če greste gledati, sicer ni, zadeva je tako malenkost mogoče utopična, ni spet najbolj pragmatična, ampak ogromno literature in ogromno matematike, ki podpira to literaturo, obstaja participatory economics, če greste gledati, tam so naprimer te zadeve, kako bi bilo planiranje, oni tudi
Hahnel pa... Kdo je to drug? Parikon, a ne poznaš? V glavnem dva ekonomista, radikalna, sicer mislim, da nista marksista, ampak ona dva res razvijata to zadevo, tako da je podprta z matematiko in mata te, ki jih jaz nisem niti kompetenten, niti nimam te želje, te tehnikalije mata res razdelane v nulo, tako da absolutno se da z čist mainstream študijami, no, niti ni treba, da so tendenciozne, se da pokazati, da planiranje za, na tej masovni ravni za cel planet je lih tako, če ne veliko bolj izvedljivo kot to tržno planiranje v kapitalizmu. Ne samo kdo bo reguliral interese, ne, tukaj je to. Ker to so pa še nekaj povedala, o čem razmišljate. Ne, ker meni se zdi, tukaj je treba teoretično iti naprej, ne, in paralelno početi delati. Nagrajevanje po delu je bil težek keč v socializmu, ker ga nekoli nismo resničili. Nagrajevanje po delu na nek način že v kapitalizmu nekaj. Že, ne, ampak jaz namirno zdaj ne govorim, ne teoretiziram, ampak počem delati paralelo, ki pa naj bi pol v teoretični refleksiji prišel poštev. Kaj je bilo na delu? Celo taki ekstremi so bili, če zdaj zelo poenostavno, ne, da recimo v kapitalizmu delovec gara, ne vem kaj, ne dobi tistega, kar mu pripada. Parazit je kapitalist. Ampak v tej situaciji si imel pa ti dostkrat nasprotno sliko, da so ljudje bili enako nagrajeni, ne glede na to, koliko so delali. In so potem začeli delavci, se pravi neposredni proizvajalci, parazitirati kolege, ki so delali, tisti, ki niso delali. In to ni uspelo. Zdaj, tukaj je zdaj ta moralni moment, ki pa mislim, a veste to, nek so včasih razmišljali, mi bomo vzgojili visoko zavednega moralnega človeka in potem bo vse šlo, ker bomo vsi solidarni, nesebični in to. To ne deluje. Ti lahko celo to dosežeš, človek funkcionira tako, da se odziva na okolje. In najbolj bo treba v načinu družbene organizacije poiskati rešitve, ki bodo posameznika nekako silne. Mislim, da se mu bo, ko se bo prilagajal temu, bo on deloval z ozirom na druge in tako. To ja. So, jaz se bojim, da se mogoče preveč praktične stvari, ampak mene to zdaj mučne, kam naprej od tega. Zdaj, spet, najprej se čist strinjam s tem, absolutno to nagrajevanje po delu in potem polna zaposlenost. To je v bistvu to, kar sem na koncu govoril. Socializma ne moreš uvesti s političnimi zakoni. Ne moreš se odločiti, da boš imel socializem. Ne morejo ljudje reči, naša država je demokratična republika, ali kako je že demokratična ljudska republika Koreja. Mislim, to, če imaš v imenu ti demokratična pa ljudska, ne pomeni nič. In enako je, če imaš v imenu socialistična. Ne moreš zakoni ali pa z nekimi političnimi dekreti socializma narediti ex nihilo. Ne? Tako da, ravno zaradi tega, ker se v Sovjetski zvezi naprimer, to delal in se strinjam, pač niso bili krivi zdaj teoretiki, ni bil kriv Lenin, da se je tako naredil, ker je bil naumen. Gre za čist historične pogoje, ja, ampak zakaj tam zadeva ni delovala, oziroma zakaj je prišlo do teh kontradikcij, je ravno to, če ti, mislim, ne gre za to, a ti hočeš polno zaposlenost ali pa nočeš. Kapitalisti so toliko slobni, da nočijo, vse delavci, delavski koncili bojo pa toliko prijazni, da bojo hotel. Dokler vladajo neki neosebni imperativi, dokler ti ne moreš imeti polne zaposlenosti, razen če, pač v svoji glavi, ne moreš imeti polne zaposlenosti. In če ti narediš polno zaposlenost, kot v Sovjetski zvezi, pač potem so 10% ljudi, zaposlenih ljudi, ni zaposlenih, je samo na papirju zaposlenih, tako da s tem se čist strinjam. Glede praktičnih predlogov pa to, pa mogoče spet ne bi tukaj preveč govoril, ker nisem konkretno na to pripravljen, ampak v DPU-ju mislim, da imamo kar dost zdaj, kolikor se le da, no, glede na to, da bolj ali manj sami te stvari delamo, imamo kar nekaj praktičnih predlogov, kaj narediti jutri, torej kako apropriirati, mislim, da je kolega ko ga je o tem govoril tudi na svojem predavanju, kako apropriirati keynesovske politike, dvigovanja mest, plač in tako naprej, polne zaposlenosti, tako da bi se prepolovil delovnik na 4 ure, tudi Michel Hisson o tem govori veliko,
Torej, to so neke čist praktične, ki jih lahko začnemo že jutri, mislim, bi jih mogli že danes, že včeraj, pritiskati za njih, za implementacijo takih politik. In tle bi jaz praktične rešitve iskal. Te praktične rešitve niso same po sebi revolucionarne, ampak ko se jih upreže v to širšo sliko, pa postanejo revolucionarne. No, tako. Če ni, moramo se lahko na tej točki končamo. Pač preden se razidemo, bi rad sam še pozoril, da si tam odzadej lahko kupite zbornike, pa tam imamo, kaj imamo plakate za prvomajsko šolo, pa majčke si lahko kupite z Marksom. Potem bi vas... A? Ja, bi vas pa rad še povabil na, seveda, na prvomajsko šolo, ki se začne 26. aprila. Bo pa potekal vse skupaj v stari elektrarni, ampak pogledajte si še pač na spletno stran, da poveja, ste videli celoten program, vse je napisano. To je pa to.